Tako kot ima nebo 4 strani neba, tako ima tudi vrt, pri katerem je treba paziti, kaj sadimo na kakšno lego. In tudi balkonska okna oziroma cvetlični nasadi so lahko obrnjeni tako na sever, jug, vzhod in zahod. Nekatere pozicije so bolj optimalne, nekatere pa sodijo med manj. To se pravi med bolj zahtevne. Mednje prav gotovo sodi severna oziroma senčna stran. In velikokrat ljudje predstavijo strani oziroma rastline za sončne idealne pogoje, za senčne pa je malo manj znanega. Pa si kar pogledajmo te sklope. Seveda rabimo rastline, ki rastejo za dol. To so recimo razne lizimahe, dihondre, helichrisume, praktično strukturne rastline, batate, krompirjevke in pa površave koprive. Med novostmi je tudi pisanolistna mikrobiota. Lahko tudi vrstimo konjeklo, medeno travo, potem razne scirpuse in seveda cvetoče, kot so turenije, lizimahije in pa pisanolistni abutilon ter bakopa. Zanje je značilno, da ker so izpostavljene bolj senčnim pogojem, malce manj cvetijo, ampak struktura listov prinese tudi kar nekaj važen pomen. V ozadju pa seveda lahko vključimo recimo gomoljaste begonije ali samo strukturne begonije, potem razne okrasne deteljice, seveda fuksije vsi že poznamo, potem razne vodenke, zanimive so sploh te, ki izgledajo kot vrtničke na oknu. Lahko pa tudi vključimo pelargonije, ki imajo barvasto listje, res da malo manj cvetijo, ampak struktura listov odnese. Potem so razne okrasne koprive, lahko pa vključite tudi koprivo, ki je proti mačkom, če jih slučajno ne maramo. Tukaj imamo že nasajeni 2 primera korit za senčne lege, v katerih so fuksije, krompir, okrasna trava, tudi tukaj so gomoljaste begonije, scirpus in pa streptokarpus, ki kasneje zelo modro cveti in se kar precej razraste. Ob koncu bi še opomnila, da je potrebno pri senčnih legah paziti, da nismo preveč pridni pri zalivanju in da vključimo malo bolj propustne substrate.